S Kamenko sem se dogovorila in sem pogledal 6 različnih televizijskih postaj, zato ker me je zanimalo, kje so sploh razlike dan danes med televizijami. A je zelo pomembno, kje človek živi, v kateri državi in kaj potem dobi od informativnih oddaj. Primerjali smo nekaj privatnih in nekaj javnih televizijskih postaj, ker je tudi mene osebno, ker že nekaj časa tega nisem delal, me je zanimalo, a sploh so še razlike ali ne. In če so razlike, čemu jih sploh lahko pripišemo? A je televizijski biznis res postal čista globalizacija in je popolnoma vseeno, v kateri državi smo, ker vsi bolj ali manj delamo copy-paste oziroma en drugega gledamo in potem tudi na ta način skušamo pritegniti gledalce. Zanimivo je, da so metode, s katerimi skušamo, mi, ki se ukvarjamo z dnevno informativnimi oddajami, pridobiti gledalce na svojo stran, so različne med sabo. Pa si lahko mogoče kar gremo pogledati ta prvi primer. Je... O, za čuda, 24 ur? Tako je? Ja. Ne, ARD. Ne. Ok, super. ARD je javna televizija v Nemčiji. Kar me najbolj fasciniralo je, to je tipično za Nemce, ne? Uro, če pogledate, ne? Ni heca. Jaz moram reči, da 24 ur ali pa italijanski programi se nikoli ne začnejo na sekundo točno, ne? Po tistih televizijskih programih tega ne moremo delati. Ne? Po nemških programih lahko delamo. Ne? ARD je javna televizija. Zanimivo za njo je to, da ljudi, ki nam pripovedujejo stvari in ki nas vodijo čez oddajo, čez novice, kar naprej, so še zmeraj špikerji. Nekaj nas je med nami, ki se spomnimo, da je tako bilo tudi včasih v Sloveniji oziroma v bivši Jugoslaviji. Skratka, to niso ljudje, ki bi imeli background novinarski. Oni ne delajo drame, ko nam pripovedujejo novice, ampak se v bistvu čitajo na čim bolj hladen in razumljiv, nečustven način novice, ki nam jih prodajajo. Druga zanimivost nemške javne televizije je ta, da so njihova poročila, bom rekel, relativno suhoparna. Kar pomeni, nimate nobenega tega napovednika, nič se ne vrti, ni dost napisov noter, glasbe tudi ni ničesa, ne? In oblikovana so izrazito strogo, če vidite, ne? To je tako, kot če bi človek Frankfurter Allgemeine Zeitung čital, ne? Mi včasih pripovedujemo, da, rečemo, naš program je takšen, da mi želimo, da se človek pred televizijskim aparatom, ponavadi sedimo v fotelju in da se počutimo tudi relativno dobro, tudi če prodajamo slabe novice. Da se nekako ugodno počutimo, da hočemo to na nek način približati za nekimi efekti, pa za dinamiko nečemu drugemu. Pri nemški javni televiziji tega ni. Zadeva je izjemno stroga. Gleda tako, kot da bi sedel za mizo in čital Frankfurter Allgemeine Zeitung. Teme, ki so v Nemčiji v tem trenutku, so izrazito depresivne. Mo sami videli, njihova poročila pripovedujejo striktno in samo o Evropski uniji, o gospodarskih temah Evropske unije, o težavah, ki jih imajo tam, izjemno dosti je notranje politike. To je sicer bil glih čas, ko so imeli eno škandal povezan z njihovim predsednikom države, če se spomnite. Ne? In potem, kadarkoli, ko pride na zunanjo politiko, je to že spet zunanja politika, ki je na kakršen koli način povezana z EU-jem. Skratka, vse je povezano z gospodarstvom, z recesijo, z birokrati. V njihovih oddajah navadnih ljudi ali pa občanov ne vidimo. Čeprav je bila takrat v Nemčiji, so imeli tudi precej težav z vremenom, tega ni. Druga zanimivost je 15 minut na dan. Osrednja poročila srednje nemške javne televizije 15 minut. In to je ta doza, ki jo tam dobijo, s katero so Nemci tudi očitno zadovoljni. Naslednja televizija, ki jo bomo na hitro pogledali, je ORF, ki je tudi javna televizija in je zelo podobno tudi nemški televiziji, če pogledate, da je nekaj več je že mogoče dinamike, nekaj malega več je glasbe in teh efektov imajo tudi že napovednik, hočejo nam povedati, ostanite pri nas, glejte nas, ampak na koncu dneva je vse še zmeraj zelo strogo. Zanimivo je, tega jaz vam ne rabim pripovedovati, smo vsi zrasli gor ob avstrijski televiziji, ampak vsi se spomnimo, da je njihova osrednja informativna oddaja je bila v 7:30. Se spomnimo, ne? In je trajala do 20:15, kar pomeni, da dolžina njihove osrednje informativne oddaje je bila vsa leta, ko smo mi gor rasli 45 minut skupaj za športom. Pred leti so kar naenkrat enako kot Nemci šli na izjemno kratek format. In imamo že spet samo 15 minut, včasih 20 minut, njihove osrednje informativne oddaje, 15 minut, 10 minut.
CIP 20 sem nekaj ob 8. Zakaj je? Že spet. In je isti princip je kot ARD, kar pomeni nobene življenjske zgodbe, nobene zgodbe s ceste, zelo težko bomo videli kakršnega koli dogodek, ki se je zgodil, nobenega kriminala ni. Vremena je izjemno malo, vseh teh stvari, o katerih mi poročamo, tam ni. In imamo že spet samo notranjo politiko, ki je v Avstriji že tako ali tako relativno dolgočasna, s tem se strinjamo v glavnem, ne, izjemno dosti EU-ja, ne, in vse, kar imajo tam, je pač šport. Če je pri njih zima, potem pač gledamo športne dogodke in to je to. Naslednja televizija, ki jo lahko pogledamo, je pa nemška privatna televizija, kjer imamo vse toliko razlike, če vidite, imamo, da je vse skupaj že nekaj bolj dinamično narejeno. Kar pomeni, da je, če temu rečemo, pakiranje informacij je narejeno nekoliko drugače kot na ARD-ju. Imamo seveda že reklamo, kjerkoli, kadarkoli jo lahko damo noter, jo damo tudi noter. Isto kot pri ARD-ju, odštevajo sekunde in bo že spet točno ob uri bo šli noter. Ne? Studio vidite, da se razlikuje, ne? Ja? Da se kamere nam premikajo. Pri ARD-ju, če se spomnite, so kamere bile straight, ne? Nobenega heca ni bilo, ne? Nobenega premikanja gor-dol. Skratka, tle že imamo malo več teh stvari, ki jih tudi mi zelo radi uporabljamo. Ampak, teme so pa iste. Teme so pa praktično identične. Imamo notranjo politiko, Evropsko unijo, ekonomijo. O ekonomiji ne pripovedujejo z zgodbami. Če se podraži bencin, ne bojo šli delati reportaže na črpalke pa spraševali ljudi, kaj se jim zdi, zakaj se je podražilo, bojo lahko še tankali, ne? Ampak so to, tako bom rekel, heavy narejene zadeve, ne? Edina razlika med ARD-em in med RTL-om je bila samo ta, da so oni pač delali relativno dosti zgodbo o vremenu, zato ker so takrat imeli tisto štalo. Naprej, naslednja poročila, ki jih imamo, so o italijanskih televizijah je sicer zelo težko govoriti, ker Italija je zelo čudna država, kar se tiče medijske zakonodaje, to vsi vemo. Ne? Mi imamo tle opravka z RAI, ki je državna televizija, ne? Ampak ima pa praktično vse principe, če gledamo njihovo televizijo, tako kot da bi gledali privatno televizijo. Za razliko od ostalih je daljša oddaja, od teh, ki smo jih zdaj videli, je pol ure, včasih lahko potegnejo tudi na 40 minut, pa nobenega se pretirano ne razburja. Teme so sicer še spet heavy teme, je ekonomija, kaj bo Evropska unija naredila, ogromno politike gledamo, ogromno političnih obrazov vidimo. Razlika mogoče je samo ta, da, ker smo bili pa že spet pri tem, da tle pa imajo nekaj drugih tem, tle imajo še težave za mafijo, imajo težave s priseljenci in delajo nekaj reportaž na ta način. Druga zadeva, ki je bila samo ta, da tudi če se pri njih bencin podrži, oni pa grejo delati zgodbo iz tega, ne? In skušajo na ta način pridobiti gledalce. Zanimivo mogoče samo še to je in v Nemčiji, in v Avstriji, in tudi v Italiji, se ne dogaja to, kar se v Sloveniji dogaja. V Sloveniji se morate vi odločiti ob 7, ali boste gledali eno oddajo, ali boste gledali drugo oddajo. V Nemčiji in v Avstriji so se pa informativne oddaje, ko so se krajšale, na nek način porazporedile. In je praktično neposrednega boja med informativnimi oddajami skoraj nič. V Nemčiji se začnejo prve informativne oddaje že približno 15 do 7, in se potem na različnih televizijah vrstijo do 15, 6, 8 približno. Ne? Tiste, ki so slučajno v istih terminih, so relativno nepomembne. In to je ena izmed teh razlik, bom rekel, med Slovenijo in ostalimi državami. In naslednji primer, ki ga imamo, je Sky. Sky je sicer 24-urni informativni program. Jaz sem zdaj nalaž pokazal Sky, zato ker če bi šli BBC gledati, bi pri BBC-u videli, da je praktično identično, kot če bi gledali ARD. Skratka, zelo straight, nič velikih zadev in tako naprej. Razlika pri Sky News-u je ta, da vas na vsak način hočejo pritegniti, ostanite pri meni, ostanite pri meni. Tudi če vam je dolgočasno to, kar vam pripoveduje v enem trenutku, boste pa od spodaj dobili še napise, ki jih ves čas lahko čitate. Ne? Kar je zanimivost, mogoče je to, da je, vidimo, takrat, ko jim tečejo rmeni podnapisi, pomeni, da je breaking news. Ne? Drugače so te napisi tečejo, če kdo gleda Sky News, v drugačni barvi. Ne? Takrat, ko se pa kaj zgodi, takrat pa te podnapise obarvajo v rmeno, zato da te še bolj pritegnejo, kaj je zdaj, pa še čakaš, kdaj bo potem tudi to, boš videl po televiziji in tako naprej.
Kar je zanimivo, to je to da je breaking news včasih uporabljali izjemno, izjemno redko. Zdaj so pa očitno ugotovili, da je to dober trigger, da gledalci ostanejo pri njih in mislim, da je žene 70% ves čas je vse v rumenem. In je zadeva zgubila, bom rekel, že čisto vse, zato ker imajo novice, ki so dol, res niso več noben breaking news. Ne. Velika razlika v vsebini med Angleži in med ostalimi. Tudi če bi BBC šli gledati, bi ugotovili velika razlika. EU jih zanima samo toliko, koliko se prepirajo z Evropsko unijo, njihovi politiki. Ogromno je kriminala, predvsem tudi zaradi tega, ker je kriminal v Veliki Britaniji po poročanju medijev zmeraj povezan z političnimi podtoni. Ogromno, veliko vprašanje medrasne nestrpnosti, ki se pojavljajo, so praktično tudi vsa kriminalna dejanja na ta način pokrita. Predvsej imajo zunanje politike, notranje politike pa relativno malo. A kdo spremlja slučajno angleške televizije? Mi imamo zdaj relativno velike prepire z slovenskim parlamentom, kaj lahko delamo televizijski novinarji v parlamentu. Veste ali ne? A lahko se televizijske kamere pa novinarji sprehajajo, lahko Katja Šeruga preganja politike po hodnikih, pa jim vsi molimo, a boste kaj povedali ali ne, pa hodimo za njimi. Ne? V Veliki Britaniji je zadeva popolnoma obrnjena. Poročanje iz parlamenta je lahko samo na ta način, da kadarkoli, kdorkoli, ki poroča v živo, boste nikoli ne bo poročal v parlamentu. Novinarji in televizijske ekipe lahko to delajo samo od zunaj. Gospodje starejših let stojijo pred parlamentom v kakršnemkoli vremenu in poročajo iz parlamenta v živo, ampak izven parlamenta. Kamer v parlamentu ni. Vse, kar vi lahko vidite iz njihovega parlamenta, je njihova slika, ki jo dobiva vse televizije enake, z zelo preciznimi navodili, na kak način lahko snemajo, kar pomeni, da kamera mora zmeraj biti osredotočena na tistega človeka, ki govori. Tudi če on nekoga napada in se ta drug začne jokati, kamera nikoli ne sme pokazati ta drugega človeka, kaj bo delal. Če nekdo govori, nekdo drug si brska po nosu ali spi, kamera nikoli ne bo tega pokazala. Lahko je samo ali na spikerju, ali pa je total posnet, kjer lahko vidimo, ko si upijejo in tako naprej. In to je vsa slika, ki jo dobivamo, bom rekel, ki jo dobivamo tam. Ok, zdaj bova pa mi dva preskočila, pa bova šla kar direktno na zaključke. To sva pa na tem slajdu, ja. Kaj ti zaključek, ki se zna goditi, je, da glede na teme, ki smo videli, ki jih v tem trenutku pač meljemo vse televizijske postaje, ne glede na to, kdo smo in kje smo, ali smo javne ali ne, po mojem, če jemljemo resno vse, kar gledamo, prav gotovo lahko vplivamo na depresijo, ne, in po mojem mnenju tudi na... Seks. Se zna zgoditi. Tisto, kar smo skratka ugotovili, je, da imajo televizijske postaje različne pristope in na različne načine hočejo pridobivati gledalce. Ugotovili smo, da eni to delajo predvsem na tem, da hočejo biti izjemno resni, da hočejo biti zelo striktni, da hočejo biti čim bolj resnobni, da imamo druge televizije, ki skušajo to narediti na nek drug način. Televizijskih postaj nihče ne zbira, hvala Bogu, v Evropi na podlagi tega, da bi ena televizija bolj politično bila obarvana levo, liberalno ali desno, kakorkoli. Raziskave namreč kažejo, in to je držalo še do pred par let, da če imamo linijo, kjer je nula na sredini med mediji, na čisti nuli, kar pomeni najbolj neutralni mediji, so zmeraj tiskovne agencije. Malo levo in malo desno od tega, ne, so televizijske postaje, kar pomeni, da televizijske postaje se v principu ne ločijo po tem, ali so bolj liberalne ali so bolj konzervativne. Ta razlika je zelo mala. Gledalci se ne odločajo na podlagi, gledamo to televizijo ali drugo, glede na to, katera jim je bliže po političnem prepričanju. Na tej liniji potem imamo radijske postaje, ki so že malo bolj, potem imamo dnevne časopise, ki so lahko že malo bolj in na koncu tega imamo revije, ki so lahko pa seveda zelo obarvane, ne, politično levo ali pa desno. Politična usmeritev nima nobenega vpliva v Evropi. Kje se je to spremenilo zadnje čase? Samo s pojavom Fox Newsa v Ameriki. Jaz zdaj upam, da ta bitka, da se ne bo preselila na Evropo, kar mi ni všeč. V informativnih oddajah, Berlusconi je bil po čem znan? Ne toliko po tem, da bi v informativnih oddajah njega drugače obravnavali ali česarkoli, ampak kar je on bil znan, je bil po tem, da je praktično ves čas samo zabavati hotel ljudi, ne? Varjetej, šovi. Potem je bil znan, ne? V same informativne oddaje ni bilo take razlike, razen tega, da je Raj 3 zmeraj dal komunistom,
včasih, ne? Ampak to, če si gledal poročila med Raje 3 pa Raje 1, ni bilo kakšne bistvene razlike, ne? Da bi ti lahko rekel, to je bolj iz prepričanja, so šli ljudje gledati Raje 3, ne pa Raje 1, ne? Ampak vsebina, ki so dobivali način, pa ni bila bistveno različna. V Evropi te razlike med tem, da bi nekdo pripovedoval iz nekega zelo političnega vidika ves čas, ali pa da bi komentari bili politični, da tega res praktično ni. Tudi pri ostalih nednevno informativnih formatih, pri oddajah, ne vem, pogovorih, tega v Evropi zaenkrat še ni. Ugotovili pa smo, da je razlika med javnimi in komercialnimi televizijami, da javne televizije so bolj resne, oblikovane so, rečemo temu malo bolj dolgočasno, in da zares prevladujejo politične vsebine pred čemerkoli drugim. Za komercialne televizije je tisto, da so oblikovanje neprimerno bolj simpatično, če hočete, ali pa da je zadeva malo bolj okranclana, da je zmeraj narejena nekaj malo bolj dramatičnega, da neprimerno bolj pazi, da so tudi poročila narejena bolj kot, bom rekel, kratki filmčki in da je zadeva na ta način narejena. Država nastanka je postala popolnoma nepomembna, se mi zdi, potem. Je popolnoma vseeno, kje smo. Da bi kakšne specifične razlike ugotovili, da bo Italijani dosti hitreje govorili kot pa Nemci, ali pa da bo Italijani bolj prepevali, ali pa da bo šarmeri, praktično teh razlik praktično ni več. Edina razlika, ki je mogoče, ki bi jo lahko pripisal kakršnikoli nacionalni, ne vem, značilnosti, ne, je to, da imajo Britanci včasih vseeno, znajo upeljati v zadevo nekaj humorja, ki ga druge televizije ne delamo. Zadnji so odkrili tist Božji delec, če spomnite, in smo vsi se hoteli pogovarjati o tem, kaj je to in hoteli izvedeti, kaj smo odkrili. Ne? In je Sky News povabil v goste enega fizika, zelo simpatičnega, ki je skušal razložiti to zadevo na izjemno preprost način. Ne? Tist voditelj ga je poslušal, ne? Na koncu pogovora je rekel, da nič ne razume več kot prej, ne? Ampak da zihar je kul cool, v tem smislu. Ne? Skratka, za neko duhovito pripombo je skušal zadevo speljati. Mi imamo enega izmed voditeljev na naši televiziji, je takšen, ki hoče včasih ne samo na koncu daje biti duhovito, ampak hoče kdaj tudi vmes me dodajo kakšno veliko neumnost, ki se njemu zdari neumnost ali pa kakorkoli na pol humoren, uspešno ali neuspešno boste vi ocenili, način pokomentirati kdaj. Mi smo vprašali ljudi v Sloveniji, če mi je to všeč ali ne, kakšen je zdaj odziv, ne? Bil na ta način, na ta način dela. Te njegove pripombe so, bom rekel, neškodljive, kakorkoli, res takšno. Ne? In je večina ljudi, ki smo jih mi vprašali, bila izrazito negativno usmerjena, da to ne paše v informativne oddaje in da se želi od informativnih oddaj za res resnost. Glede na to, da smo opravili za seksom, pa da smo opravili z depresijo, da smo precej krivi očitno za oboje, tudi mi, ki delamo dnevno informativne oddaje, ker sem pa zvedel, da za mano se boste začeli zabavati, če sem prav razumel. Sem jaz za konc pripravil mogoče 2 minutke, koliko časa imamo? Za ta video. Kaj? A ta video imamo? Pa gremo. Ta video pa gremo? Ja. No pa dajmo. Pa ga skušamo še malo tonsko, če bo šel. Bomo. To je prav, da se spomnimo tudi na tiste sodelavce, katerih dela gledalci ne vidijo. No, vsaj večinoma ne. So pa neobhodni. To so na primer asistenti, ki nam pomagajo, da si zapomnimo besedila. Še nekaj statistike. Vsako leto, ne vsako leto. Snemalci, ki poskrbijo, da smo vedno v kadru. Pa frizeri, ki nas uredijo za nove delovne uspehe. Nič ne šteli, ne? Tu so še stenski mojstri, ki postavijo lepo in trdno ozadje. Lektorje, ki pazijo, da je naša slovenščina čista. Potem je včasih za Ljubljančane veljalo, da pravi Ljubljančan ni nobeden. Nobeden ni pravi Ljubljančan, stari, ej. Stilisti, ki nam vedno izberejo primerna oblačila. Opa, ja, pa te se pa čez zmeraj narobe obojiš. Pa tudi do lani smo telem hodeči. In tehniki, ki sliko in ton skoraj vedno spravijo do vas, gledalcev. Protesti očitno vse stavijo na napoveden sestanek in pa na... oprostite? Očitno se upravičujem tehnične napake. Posebej toplo se ob novem letu spominjamo tistih kolegov, ki so medtem odšli na nova delovna mesta, pa se njihovih podvigov še vedno spominjamo. Naprimer, tele kratke monodrame. Tale pa najboljše. Malce si ves čas puščate odprto to možnost, sicer to možnost pravi, odgovarja novinar, Denovšek pa odgovarja. Si jo res puščam, dobro, očitno si želijo nekaj zmede, pa sem napravil nekaj zmede, Denovšek se smije, opomba novinarja. No, v Vladotovi interpretaciji se ni smejal le predsednik. Vlado, hvala.
prvič v zgodovini slovenske Rome in tudi predstavnike vlade obiskala delegacija Svetovne romske organizacije, ki obstaja od leta 1971. Prav so se predvsem spoznavali in izmenjavali izkušnje, goste pa ne posledni socem, se pravičujeva, niso dajeli. So se bili edini, da lahko za reševanje romskih vprašanj naredijo največ sodelovanjem. In to bo odslej stalno.